Občina Središče ob Dravi je nastala leta 2006 z izločitvijo iz tedanje občine Ormož. Drugače pa je Središče ob Dravi bila občina do leta 1958, ko je bila kot zadnja na silo ukinjena občina v Sloveniji. Ima nekaj pod 2300 prebivalcev, razprostira pa se na 32 kvadratnih kilometrov. V pretežno ravninskem delu, ki je le v severnem delu, rahlo valovit. Občino sestavlja 5 vasi in sicer Središče ob Dravi, Grabe, Obrež, Šalovci in Godeninci. Smo obmejna občina, saj v južnem in vzhodnem delu mejimo na Republiko Hrvaško. Skoraj 40% občine je pod Naturo 2000, posebnost pa je reka Drava, ki teče po južnem delu občine in je mejna reka. Tukaj je ohranjen edinstven poplavni gozd, ki svojo raznoliko biotsko in živalsko populacijo nudi enkratna doživetja v naravi. Občina je zaradi svojega pretežno ravninskega dela še vedno kmetijska, vendar je večjih kmetij le nekaj. Drugače pa se občani zaposlujejo v nekaj manjših domačih firmah, bližnjem Ormožu, Ptuju ali še dlje. Središče ima bogato zgodovinsko dediščino in ima trške pravice že od leta 1433. V občini je veliko aktivnih kulturnih in športnih društev, ravno tako turistično društvo, ki s svojimi prireditvami skozi vse leto bogatijo življenje in prepoznavnost v občini, po Sloveniji in tudi preko meja. Odkar je Središče ob Dravi samostojna občina, je uspelo izvesti nekatere pomembne projekte na področju šolstva, predšolske vzgoje, cestne infrastrukture, vodovoda, kanalizacije, obnove trga, kulturnih dvoran. Naš razvoj usmerjamo v ustvarjanje pogojev za gospodarstvo in turizem.